Lep dober večer, lepo pozdravljeni v Mestnem muzeju Ljubljana. In v bistvu v veliko veselje mi je, da smo tale dva dogodka zasnovali skupaj v širokem sodelovanju, lahko rečem, ljudi, ki se ukvarjajo s fotografijo oziroma razmišljajo o tem, kaj fotografija pravzaprav pomeni tako v teoriji kot v praksi. Zato začenjamo danes seveda dogodek, ki smo ga pripravili skupaj z Zavodom Membrana, predvsem Janom Babnikom in Izo Pevec, ki bosta ta današnji večer tudi peljala. Seveda dogodek organiziramo nekako v sklopu spremljevalnih dogodkov naše fotografske razstave Geneza Sebastiana Salgada, ki se podaljšuje do 11. septembra, kar je za vas, seveda za tiste, ki morda še niste videli razstave, še priložnost za ogled. Da pa seveda ne podvajamo besed danes, bom besedo predala kar našim sogovornikom. Zahvalila pa bi se seveda rada tudi galeriji Fotografija in pa založbi The Angry Bat, ki so danes prispevali tudi svoje knjige, svoje publikacije. Jan, predajam besedo tebi, Johnu Tegu in pa tvojemu prvemu gostu. Jaz bi se za začetek zahvalil Mariji Skočir za povabilo k sodelovanju. Zdaj, mogoče ne bi preveč zgubljal besed z uvodom v uvod in tako naprej dogodka. Danes se posvečamo alternativam. Skratka, cel dogodek je zasnovan v okviru razstave Sebastiana Salgada, ki je nekako bil tudi povod za razmislek oziroma za mogoče novični, ponovni razmislek o dokumentarni fotografiji in o vlogi fotografije v družbi. Tako da prva debata bo pa potekala z doktorjem Andrejem Šprahom. On je vodja raziskovalnega in založniškega oddelka Slovenske kinoteke. In sicer pogovor bo se večinoma navezoval na posebno številko revije Fotografija, ki smo jo izdali. In sicer gre za tole, to je revija John Tagg, izbrani spisi. John Tagg je fotografski teoretik, za nas je v bistvu ta izdaja še posebej v ponos, kajti v bistvu dobili smo pravice od Johna Tagga, predvsem smo pa v tem zborniku na nek način, kajti noc so štiri njegove eseji, objavil esej, ki v bistvu še ni objavljen niti v angleščini, niti v katerekoli drugem jeziku, tako da pač je premierno pri nas objavljen. Tako da jaz bi kar Andreja Špraha povabil gor. Mogoče še malo več o našemu sogovorcu. Res je vodja pač založniškega in raziskovalnega oddelka Slovenske kinoteke, je pa predvsem filmski teoretik. Objavil je kar nekaj člankov in tudi monografij, del z področja filma, predvsem dokumentarnega filma. Na nek način bi lahko rekel, da je ekspert za dokumentarni film in za vprašanje dokumentarizma. In je tudi en izmed redkih, za katerega se jaz osebno vem, da je poznal dela Johna Tagga, še preden smo mi to zadevo izdali. Kar je glede na pomankanje institucionalizacije fotografske teorije in fotografske teorije nasploh v družbi, kar tako nekako presenetljivo, da jaz rekel. V redu. Zdaj, mogoče bi lahko mi da začela z tistim najočitnejšim. Na nekem čem mogoče se malo klišejski. Zakaj dokumentarni film oziroma dokumentarizem danes? Zakaj se danes kaže dokumentarizem kot ena izrazito privilegirana forma, zakaj vse v bistvu festivali z področja dokumentarne fotografije in dokumentarnega filma kar vrstijo, kaj na tej zvrsti in kaj je v tem današnjem času, da je v bistvu ta zvrst pridobila na nek način tudi na določeni popularnosti. Ja, lepa hvala za povabilo. Dejansko, jaz prihajam iz področja filma, ampak se mi zdi, da tukaj seveda gre sploh pri vprašanju neke umetnostne
vizualne, audiovizualne podobe za dost sorodna polja, še posebej v primeru, ko gre za neke družbeno angažirane oziroma aktivistične ali pa vsaj intervencijske poskuse vplivanja umetnosti oziroma ustvarjalnosti na neko dejanskost oziroma mogoče celo na razmerja v svetu in do sveta, kar se seveda, če se narežem na tega, kar se je v 70-ih oziroma začetku 80-ih, kakor on prav zdel, seveda še nekaj bistveno manj utopičnega, kot je temu danes. No. Ampak vendarle, ne, ta obrat, recimo od, če nečemo tako zelo na široko, neke postmoderne, postmodernistične paradigme, ki je vendarle preizprašvala v prvi vrsti samo zgodovino umetnosti oziroma ustvarjalnost kot tako in šele preko nje nekako razmerja do človeka in do sveta, se zdi, da je preboj oziroma obrat k ponovno k družbenim problemom, bodi si v kolektivni, bodi si v individualni situaciji, povzročil predvsem, mislim, da je dokumentarc bil eden tistih momentov, ki je povzročil ta preobrat znotraj umetnosti. Recimo zadnjih 15 let, ne, ko se ta obrat dogaja, imamo, seveda vprašanje je bilo, zakaj, ne, zakaj je zelo težko odgovor, to se pravi, da bom še jaz mečken okolj, ker če bi vedel to vprašanje neposredno, bi verjetno lahko veliko o tem napisal, ampak da je do tega obrata prišlo iz nekih različnih situacij, različnih dejavnikov, med katerimi je verjetno najpomembnejša prerazporeditev nekih razmerij v samem medijskem ali pa množično medijskem svetu, če ne tako rečemo, če seveda rečemo, da je Zahod vendarle ta glavna paradigma, po kateri nekako še vendarle deluje vsaj naše recimo polje premisleka, ne, da nek da še ni prišlo do tega neposredne povezave med tako imenovanim tretjim svetom, seveda v velikih navednicah in to zahodno paradigmo. Razmerje korporativizma, to se pravi globalizacije korporativnega kapitalizma, ki je predvsem polje novinarstva, to se pravi te četrte veje oblasti, ki je predstavljala ves čas to močno opozicijsko energijo skozi seveda tudi, ne, novinarsko, reportažno, dokumentarno fotografijo in seveda televizijo, neodvisne prispevke, raziskovalne novinarje in tako naprej. V trenutku, ko je prišlo do tega merginga korporativističnega, ko vemo, ne, zdaj mislim, da so 4 velike svetovne kompanije, ki obvladuje celotno medijsko polje, informacijsko polje, da je takrat vstopil nek drug akter, ko novinar enostavno ni mogel biti več toliko neodvisen, kot je seveda bil, čeprav seveda še zmer instanca neodvisenega raziskovalnega novinarstva obstaja, ampak vendarle se je na nek način premestilo tudi v polje dokumentarnega filma. Ne? Tako da tudi recimo določene raziskave, ne samo teoretske, ampak tudi pragmatične, znanstvene, ne, pokažejo na to, da je na nek način problematika oziroma research, raziskava in potem prezentacija, ki opravlja dokumentarni, polje dokumentarnosti vizualne in audiovizualne, na nek način postalo to kritično, aktivistično, raziskovalno polje, če ne temu tako rečemo. Če gremo pa širše, ne, v ta obrat, o katerem sem že nekaj rekel, ne, to se pravi obrat iz postmodernizma, recimo spet neko realistično, ampak če bomo kaj v realizmu rekli, bomo rekli pol bolj kritično, zdaj zelo splošno, neko realistično paradigmo, je seveda to, da danes vidimo, ne, da predvsem, če se vrnem spet na pa dajte imeti te navednice v tretjem svetu ves čas v glavi, da ne bo zgledal, ne, da iz te neke pozicije prvega ali pa drugega sveta nastopamo, je seveda, se mi zdi bistvenega pomena to, da ko se prebijajo neki ustvarjalni momenti v zgodovini vizualne in ali pa polja podobe, če ne tako rečemo, je ta recimo neorealističen ali pa realističen moment, vsaj če govorim za film, tisti, preko katerega se recimo na nek način
afirmira ali pa reafirmira polje nacionalnega samopremisleka. Ne. To se pravi, ta kritičen moment, vsaj v teh prebojih, tako imenovanih novih valov v filmu ali pa novih raziskav v audiovizualnem polju, se je začel skozi nek ponovno obrat k realnosti oziroma k realizmu kot takmu. Pa da nam predolg s tem povodnjem. Ja, mogoče bi lahko tukaj se dotaknila tudi vprašanja ponovnega razmisleka o izvorih dokumentarizma. Ne? Kajti poleg pač razcveta samega žanra je tudi zelo aktualno vprašanje premisleka o teh izvorih. Ne? Zdaj, John Tack v tem en članku, izdanem tukaj v reviji, New Dealovski reformizem in dokumentarna retorika zelo splete seveda pač fotografije celega arhiva Farm Security Administration z pač krizo v Ameriki v tedanjem času in seveda z New Dealovskim reformizmom. Ne. Tudi jasno je, vsaj iz tega njegovega prispevka in to je tudi njegova pač tendenca, da to pokaže, ne, da gre v bistvu pri dokumentarizmu, vsaj pri teh, pri Farm Security Administration, pri teh velikih projekih za splet pač politične tendence, bi tem tako rekel, ne, in dokumentarizma. Zdaj, po drugi strani, John Grierson, ne, tudi med drugim oče Skovanke. John Grierson, oče Skovanke, dokumentarni film, dokumentarizem, ne, je bil tudi, mislim, poznamo ga predvsem kot očeta Skovanke, kaj malo se pa pozabila tudi na njegovo to politično aktivnost, vpetost in na, tudi na to, da je bil na nek način, da je ustvaril in bil vpet v družbo v času krize, na nek način. Ne. In on je tudi nekje zapisal, ne, da je razsvetljenstvo spodletelo, ne, ne zaradi tega, ker bi pač bi imelo napačno idejo, ampak zaradi napačnega in neustreznega načina implementacije. Skratka, razsvetljenstvo še ni imel orodja, ne, s katerim bi lahko razsvetlili družbo in naredili družbo boljšo in sedaj imamo film, ne, ki lahko spremeni družbo. Tako da gre za ene zelo zanimive momente v zgodovini tudi fotografskega dokumentarizma in filmskega dokumentarizma, ker gre za ta splet. Tako da vprašanje je bilo seveda, kako čuteš tukaj to razliko med fotografskim in filmskim? No, tle se mi zdi, če gremo proti začetkom oziroma recimo k teoretskim začetkom, ne, se tle gre za to, ne, izum samega termina oziroma njegovo implementacijo, njegovo peljavo v polje teorije, v polje premisleka, kjer se seveda ta zmeri pojavlja ta zgodovinsko vprašanje prvega ali pa očetovstva in tako naprej, ampak seveda tle ni bistveno. Prvenstvo je bistveno bolj za zgodovino kot za teorijo, če ne tako rečem. Ne. Ampak tisto, kar je pa zanimivo z tega stališča, saj iz moje perspektive, ne, je pa sam izraz, v osnovi že sam izraz, ne, in potem njegova raba. Ne. Če sem dokumentarnost, ne, se mi zdi, je tak zelo triki pojem, ker vendarle ima ta, to, ki si omenil, ne, ta moment nekega državnega pečata. Ne. Jaz si pač, oziroma vredno si vsi dokument kot tak predstavljeno nekaj, kar je overovljeno. Ne. To se pravi, da je šlo že čez neko inštanco preverjanja, ne, in ta inštanca je zmer inštanca moči, ne, oziroma pač takšne ali drugačne inštitucije, če ne tako inštanca inštitucije, skakaj gre za nekaj, kar ni, kar ima to, kar je onkraj individualnega, oziroma kar je onkraj družbenega v individualni sferi. No in med tem, kar recimo, če rečem, če gremo na to proslulo, ne, Griersonovo paradigmo, oziroma njegov definicijo dokumentarca je creative treatment of actuality. To je, pri nas je to, pač prevajali smo na različne načine, ampak gre za neko ustvarjalno preureditev realnosti oziroma aktualnosti. In tukaj imamo spet te tri pojme. Ne. Realnost, aktualnost pa dejanskost. Ne. In pač, pač tukaj, ne, zdaj gre za vprašanje in tle se zdi, da pri nas relativno neustrezno operiramo s temi tremi pojmi, ampak pač so zakorenineni, tako da bi bilo zdaj brez veze polemizirati o njihovi
dejansko rabim tisto, kar je pa bistvenega pomena tukaj, ne, in kar je bistvenega pomena tudi pri fotografskem momentu, je pa ta kreativ, ne, to se pravi ustvarjalno, ne, in potem še preureditev dejanskosti. Ne. Čeprav operiramo z dokumentom, z nečem, kar ne bi bilo neposreden odraz, ne, je pa vendarle tukaj ta dvojna predpostavka, ne, na eni strani predpostavka intervencije, in na drugi strani je ta intervencija seveda povezana z neko kreativnostjo, to se pravi, da ne gre samo za predstavo, reprezentacijo kot tako, ampak je že v tem v polju predstavnosti ta intervencija seveda je tako ali drugač upoštevana. No in tisto, kar je pa potem nadgradnja te intervencije in s čemer se mi zdi, o čemer tudi tek dosti intenzivno piše, je pa seveda, da je ta intervencija v skladu z nekimi seveda recimo temu normami, ne, bodi si ideološkimi, idejnimi, moralnimi in tako naprej. Ne. In tukaj imamo pa seveda tako ideologijo. Ne. To se pravi, na eni strani je že v to, to se pravi jedro, vse izuma teoretskega polja določene teh konceptov oziroma paradigem, s katerimi operiramo, vpet ta element ideologije. In na drugi strani seveda vpet to, kar spet tek zelo lepo izpostavlja element nadzora. Nadzora v smislu seveda, da so instrumenti moči tisti, ki tako ali drugač producira vsako trenutno dejansko v skladu z ideologijo, v katero smo vpeti. V tem zaprtem krogu, ne, seveda je, se mi zdi spet bistven moment, potem, v katerem bo pa verjetno še kaj spregovorila, moment, ko so se te paradigme zlomile oziroma zelomile. Ne. In to pa, kar je presenetljivo, ne, se je bistveno poznaj v zgodovini, ampak do tja bo verjetno še na nas preskakoval, če imaš ti mogoče kakšno dramaturgijo. Ja, jaz bi se v bistvu mogoče kar navezal na to dilemo, ki si v bistvu že sam načel, ne, dokument kot del nekih državnih aparatov konec koncev, ne. In dokument kot pač sistem v bistvu nadzora, kontrole, discipliniranje, ne, na zadnje in tako naprej. Ne. In po drugi strani seveda pač fotografijo in film, ne, ki sta v bistvu ena izmed privilegiranih medijev teh novih oblik pač dokumentiranja, nadziranja in tako naprej. Ne. In na drugi strani pa imamo pač vse eno obljubo ene demokratizacije, skratka obljubo v tem, da lahko ta medij, ne, tudi Grierson je imel to, ne, da pač ta medij lahko nekaj naredi za družbo, lahko pač ne, konc koncev pač prispeva k razsvetljevanju množic, ne, da se bodo pač ne nazadnje tudi mogoče spopadle s temi pač mehanizmi nadzora. Ne. Zdaj, tudi drugi teoretiki so dosti o tem razpravljali, med drugim tudi pač Alan Sekula, in za razliko od Johna Tega, ne, se zdi, da so drugi vsem poskušali najti eno možnost izhoda. Ne. Skratka, v redu, operiramo z aparatom, ne, ki je v bistvu v osnovi aparat nadzora, discipliniranja, noc vključen razmerja moči, ampak še vedno to lahko uporabimo, ne, za, pač, rečemo temu, zelo v narkovajih za, ne, svobodo. Ne. Medtem, kar pa Tek je zelo analitičen, tako, mestoma se zdi, da je tako pesimističen, on zgor analizira zadevo in ne ponuja ničesar, ne govori o reprezentacijskih strategijah, ki bi lahko razrešile vsa ta protislova. Ne. Zakaj se tukaj, zakaj se ti zdi, da je Tek tako? Ja, težko bi rekel zdaj spet čist decidirano, zakaj konkretno, ne, ampak ta moment, bi rekel, dopuščanje možnosti, ne, znotraj različnih reprezentacijskih modelov, če ne tako rečemo, to se pravi različnih načinov predstavljanja. Tle se mi zdi, ja, da je mogoče celo pač možno biti bistveno bolj rigorozen v polju fotografije kot v polju filma, ker, govorimo o dokumentarcu seveda, ker je ta, ne,
to razmerje med podobo in pomenom, ne, je vendarle v polju filma manj odprto, če ne tako rečem. Ne. Film kot ta narativ, mislim, tekoči narativ, ne, med tem, ko narativ fotografije, vemo, da je vendarle bolj, bi rekel, dobro, v reportažni, v serijski fotografiji je ta zadeva seveda dost, vsem tudi dost odprta, dost podobna, ampak vendarle ta moment vpisa, ne, pomena v podobo, ne, ki ga tek na nek način ne priznava za res, ne, ki ga ves čas problematizira kot takega, ne, in ga namesto v razmerje med podobo in gledalcem vpisuje v razmerje med fotografijo in družbene strukture oziroma v samo konstelacijo, v kateri je nastala, se mi zdi, da ravno zaradi tega, ne, zaradi vprašanja načina strukturiranja oziroma dajanja, bukvalno rečeno, pomena recimo sami podobi. Ne. In da tukaj ostali teoretiki, seveda, ki pa raziskujejo različne reprezentacijske prakse, oziroma predvsem tisti, ki govorijo o koncu reprezentacije oziroma nereprezentabilnosti, preseganju reprezentacije oziroma ti, ne, seveda pa iščejo way out oziroma izhod na neka popolnoma druga vrata, ki pa so se zgodovinsko izkazala za popolnoma relevantna in seveda, da je tudi izhod, ne, iz nemožnosti, iz zagate reprezentacije seveda nekaj, kar je onkraj predstavnosti, te neposredne predstavnosti. Ne. Tako da, ampak če se vrnem na začetek, ne, verjetno gre v osnovi vendarle za razmerje med podobo in pomenom. Ne. Koliko je tukaj prostora za, bi rekel, na eni strani gledalsko, na drugi strani teoretsko, na tretji strani pa, oziroma na prvi strani pa avtorsko intervencijo. Ne. In da tukaj mislim, da je ta kleč. Ja, tak je ravno znan potem in v enem izmed prispevkov se tudi brani pred to na nek način celo stigmo, ne, da je pač izjavil, da fotografija kot taka ne obstaja, ne, več da je ni. Ne. In potem v prispevku gre čez to in razlaga, ne, kjer je vse citate on uporabil in katere so drugi. Ne. Je pa res, da po njemu, ne, tako kot si omenil, ne, fotografija nima identitete, najdejo znotraj pač institucionalnih prostorov. Ne. Kar je v bistvu zelo zanimivo in tudi teoretsko preučevanje po njegovo bi seveda mogli preučevati ne fotografije kot take, ampak institucionalne prostore, v katerih se pojavlja. Ne. Tako da, ja. Pa mogoče bi se dotaknil vprašanja zgodovine. Tek, ne, je en izmed tistih, ki pač prisega na to, da fotografija ne more služiti kar tako kot dokaz neke zgodovine. Fotografija, ne, je del zgodovine. Isto je film je del zgodovine, tvori zgodovino. Ne. Zdaj, pred kratkim v eni debati si omenil pač literarnega kritika Haydna Whitea, ki pa v bistvu je uporabil izraz historiofotija za razliko od historiografije. Skratka, pač gre za reprezentacijo zgodovine s filmom, za vizualno reprezentacijo. Ne. Kakšna je tukaj ta razlika med historijo fotijo in historiografijo? No, tukaj, kar je ključnega vsaj v teh intervencijah Whiteovih, je na eni strani seveda to, ne, konc koncev vemo, ne, da fotografija sama v nekih sistemih odločanja je zelo pozno dobila to pravico dokaza. Ne, in kot tako seveda, ne, na eni strani seveda imamo vprašanje arhiva kot spet neke inštitucije moči, ne, na drugi strani imamo vprašanje sodišč, nadzora in vseh teh instrumentov, ki smo jih že omenili. In seveda zgodovina taka, kot taka seveda je zelo pogosto vezana na arhiv. Ne. Tukaj se teorija arhiva pa teorija zgodovine, mislim, zgodovino pisje, historiografija, zelo prikrivata. Ampak tisto, kar je White s tem novo skovanko, ne, zgodovina v slikah oziroma v podobi, v audiovizualnih, z audiovizualnimi elementi skušal problematizirati, je predvsem samo vprašanje resnice kot take, ne, ker pač neki
vemo sami, ne, da odpiranje arhivov še ne pomeni nič. Ne. Odpiranje arhivov ne bo prineslo zgodovine na pladnje, ne. Ampak vsak dokument preteklosti oziroma dokaz preteklosti seveda je povezan z neko zgodbo, z nekim narativom, z neko interpretacijo, ki jo je bodi si pospremila že v času nastanka, bodi si, ki jo pospremila oziroma s katero se jo firmira v trenutku, ko se odpre. In ta recimo temu zveličavnost ne, samega tega dokumenta na papirju, če ne tako rečemo, ki je že zakorenjena, je skušal Vajt problematizirati z audiovizualno podobo, ki, če se zdaj vrnemo, katere pomen je bistveno bolj fluiden oziroma katere pomen je bistveno manj določen oziroma določljiv. Ne. In tle pridemo dejansko do tega, da se potem samo vprašanje fotografije, filma, ostalih audiovizualnih vsebin v razmerju do preteklosti obnaša na podoben način, kot se do tega na nek način skuša odnos, kot ga ima do tega tek, namreč, da je vsaka, to se pravi, oziroma tle že ta Benjaminovska paradigma, če hočemo, ne, da vsaka doba, ki odpre, oziroma ki pride do nekega, neke umetnosti, reproduktivne umetnosti, seveda upisuje vanjo ta svoj trenutek in jo s tem seveda relativizira za preteklost, hkrati jo pa upremi s to, ampak ne resnico, ampak narativom sedanjosti, ne, diskurzom, če ne mislim, ker tukaj ne, tudi tek operira z pač temi razlikami med kontekstom in diskurzom, to se pravi med zgodovinskimi ali pa družbenimi okoličami na eni strani in pripovedjo, ki jo sama ki se znotraj teh okoliščin skozi umetnino producirajo. In če ne zdaj zelo banalno rečem tisto, kar historijo Fotija skuša kot koncept zgodovine pripeljati v to, ne, to bi rekel, vedo, ki jo pišejo zmagovalci, ne, je dejstvo, da jo skuša razbremeniti te resnice in jo odpreti interpretaciji spet na nek tak zelo, zelo, bi rekel, svoboden način. Mogoče bi se zdaj lahko dotaknila še enega problema. No. Zdaj, za dokumentarno fotografijo in tudi za film, ne, bi lahko rekel in tak, tudi o tem govori, ne, da ta medij prežet v bistvu z neko lepljivo lastnostjo to pač, ne, realnosti, ne. In iz tega je ven šlo tudi neko prepričanje, da zaradi tega je fotografija in film tudi kot medij, da sta univerzalna in da je neka univerzalna sporočilnost, ne, ki gre lahko skozi film ali fotografijo za razliko od, ne, naprimer, pisane besede in tako naprej, ne. Skratka, da sta fotografija in film bistveno manj kulturno kodirani. Zdaj, tek in tudi drugi, tudi filmski in fotografski teoretiki so zelo napadli to idejo o fotografiji filmu kot univerzalnem jeziku. Ne. Prvič, zaradi tega, ker pač, ne, je vprašanje, če sta film in fotografija strukturirana kot jezik, ne. Drugo pa seveda tudi univerzalnost. Ne. Tako da bi te mogoče vprašal, če bi lahko komentiral, se navezal na to. Ja, tle gre verjetno za to temeljno vprašanje nekega realističnega oziroma pojma realizma kot takega v smislu vzpostavitve razmerja z oziroma na kakšen način se dejanskost odraža v umetnosti, ki jo lahko mehanično, dobro, to smo bili še, zdaj smo v digitalni dobi, to zapravo, ki jo lahko, bomo rekli, reproducira, se ni važno na kakšen način. In v tem ta podobnost, ne, ki je že opisana v sam termin v tehniku, ki ne bi bila garant resnice, je seveda
v bistvu bil napaden ravno zaradi tega, ker se je v nekem trenutku zdela ta pozicija enostavno naivna. Ne? In pač recimo ta prva realistična veja z vso svojo teorijo je v času, spet v znamenitih 70-ih, poznih 60-ih, 70-ih in 80-ih letih, skratka v času, ko so v teorijo prodrle te velike teorije postmarksizma, poststrukturalizma, marksizma, psihoteoretske psihoanalize, kritične teorije in tako naprej. Se je zdela enostavno preveč na prvo žogo, če ne tako rečem, in je seveda ta vsi ti elementi, ki so na tak ali druga, vsi te intervencije teoretske, ki so na tak ali drugačen način skušale to enostavnost kodificirati in jo potem dekodificirati, se pravi dekodirati, so bile enostavno, mislim, so dokazvali nekako so ti vsi elementi, ki tvorijo celoten aparat, če ne tako rečemo, oziroma celoten dispozitiv določenega videnja, bistveno bolj kompleksni, kot je ta neposreden odraz pač tistega, kar vidimo. In seveda tukaj ne gre samo za vprašanje tistega, kar vidimo, ampak gre za vprašanje našega pogleda kot tazga. Ne. Mislim, da tisto, kar je pod vprašanjem v tem nezaupanju do evidenčnega statusa ali pa dokumentarnega statusa neke podobe, je v bistvu bolj vprašanje pogleda kot podobe same, kot take, če ne temu tako rečemo. No, tisto, kar je pa zanimivo, ne, da je ta recimo obdobje, ki smo ga že na začetku omenili, to se pravi čas tega vračanja novih realizmov in vračanja dokumentarizma, ne, pripelo nazaj teorijo, ki je pač to te prvotne realistične teorije, seveda z tem korektivom, v katerih ta, bi rekel, kritična teorija kot taka, ne samo polje kritične teorije, s katerim se je ta teorija na nek način tudi malo posula s pepelom, ne, tukaj je sicer ena anekdota, spet bolj izpolva, filma kot fotografije, namreč, ne vem, verjetno poznate teoretika Andreja Bazena kot enega ključnih teoretikov filma, ki je bil izjemno stigmatiziran v francoskih revijah in angleških, ne, in v pač zdaj 5-10 let nazaj, ko se je pojavilo novo zanimanje za realizem, so ravno teoretiki, ki so bili največji nasprotniki takrat Bazena, ne, postali avtori, ki so delali kompendije, zbornike, upisali uvodnike in tako naprej, na nek način priznali oziroma to neko svojo zgodovinsko zmoto v smislu, da seveda vsaka doba terja neko razmerje z realnostjo, ki pa seveda ni nikakor ta neposredno odraz, ampak je spet, kot že rečeno, izjemno kompleksno razmerje silnic in teženj, ki pa so, ne, kar je spet zelo zanimivo, pa v času nekih intenzivnih družbenih vren, ne, tukaj govorim na eni strani o letu 68, na drugi strani pa recimo tudi ta zadnja gibanja, ki se dogajajo, ki so se zadnja globalna gibanja, recimo gibanja Occupy in tako naprej, izjemno intenzivirali oziroma spodbudili neke dokumentaristične težnje v raziskavah tega razmerja spet, ne, med poljem podobe, pogleda in akcijo. Ne, in tle bom zaključil s tem, ampak samo, ne, tukaj je tudi vprašanje aktivizma, ne, in umetnosti, zelo pomembno vprašanje, ne, in pol zraven še vprašanje teorije, ne, ker ta tri polja so pogosto, ne, tako mečkan, bi rekel, na bojni nogi, ampak včasih so nečko nekompatibilna. No, vse, mogoče ravno to, s čimer si zaključil, v bistvu tudi nekako eno izmed vprašanj, s katerim pač se bomo tudi še ukvarjali tekom današnjega dneva in jutrišnjega dneva, mogoče to vprašanje te angažiranosti, ne, vprašanje mogoče tudi prostorov pojavljanja in filma in fotografije, ne,
če bi lahko s tegom rekli, ne, da pač je fotografija vedno zvezana na en dokaj institucionalni prostor, ne bi bila rešitev seveda iti stran od teh institucionalnih prostorov in se vključiti v neke angažirane aktivne boje za oblikovanje alternativnih prostorov, tako pač, ne, projekcije filmov, tako pač delovanja fotografije, ne, stran od teh, ki jih poznamo že vrsto časa, že skoraj da že stoletje. Ne. Tako da tukaj mogoče vprašanje te angažiranosti, no, s tem bi mogoče tudi zaključili. Kako ti tukaj vidiš, no, ravno to razmerje pač, prostorov, pač, kako se lahko film in tudi fotografija ali dokumentarizem sploh izvije iz enega tega primeža institucij, kako lahko izoblikuje nek prostor pač pojavljanja in prostor ene angažiranosti v družbi? To je zelo kompleksno vprašanje, ki ga bo mogoče bolj kakšna razprava razrešila oziroma saj odprla. Namreč kompleksno je zato, ker se tudi ko se polja recimo iskanja možnosti pojavljanja, kako bi rekel, spreminjajo, ne, se vendarle to dogaja zelo pogosto znotraj inštitucij. Ne. Recimo zadnji pojav pač recimo filma v galerijah oziroma teh, kako bi rekel, video arta in tako naprej kot galerijskega artefakta in podobnih zadev. Ne. Ampak spet gre v umetnostne muzeje. Ne. To se pravi tudi neka oblika recimo aktivističnega preboja je seveda bolj aktivnost kot aktivizem. Ne. Oziroma tukaj je polje, ja, tle je smešan, ne, aktivizem vemo, kaj je, to je neposreden družben angažma, ki je neinstitucionalen in tako naprej. Ne. Medtem, ko angažirana umetnost je pa lahko bistveno širši pojem, ki je lahko konc koncev tudi na nek način vsaj delno povezana z institucijami. In, no, mislim, kar se aktivizma tiče, tukaj seveda je verjetno ta dejanski aktivizem nikoli ne pristane na institucionalizacijo, ne, tako drugače, ko se institucionalizira, je že naredil tist moment, tist preskok iz aktivizma v zgolj, v navednicah seveda, angažma. Ne. Tako da, ampak jaz, glede na to, da nikoli nisem bil zares v polju aktivizma, težko, ne. Mislim, lahko je, ne, ex-katedra govoriti nekaj o aktivizmu, ampak če nisi v fajtu, ne, posrednem, ne, je ta pozicija, seveda zgor pozicija teorije, ki pa, oziroma refleksije, ki pa prihaja z seveda razumljivim in nujnim časovnim zamikom in ni vpeta v družbeno dogajanje kot taka. Čeprav je seveda po moje nujna ravno zaradi tega, da se ohranja ta naboj. Ne. Seveda, pomen teorije je ravno, da skuša ta naboj obdržati in ohraniti. Drugač pa, ne vem, sej konkretni primeri iz naše situacije kažejo, ne, da pač dokler aktivnosti traja oziroma dokler aktivizem kot tak deluje, je to dejansko v polju same akcije. Ne, in ko se ta akcija na nek način, izveni, ali kako bi rekel, ko se ukine ali pa samo ukine promptno ali pa nujnostno, ne, seveda potem pride nek drug moment, ki je lahko angažiran, ampak polje aktivizma pa zame, ne, seveda je neposredno v akciji, ne, potem je pa že mogoče, ne, da imamo tle lahko to delitev, ne, produkcije pa postprodukcije, kako bi rekel, da ne bi banaliziral, ne, ampak tle seveda mogoče delam krivico tistim ustvarjalcem, ki dejansko delujejo na obeh, ne, poljih, pa mogoče naredijo za določeno stvar več kot neposredno aktivist kot tak, ampak hkrati pa niso zares priznani. Tukaj je dosti kompleksno vprašanje. Jaz iz polja filma jih poznam kar neki, ki so v neki zelo ambivalentni poziciji, ker niso decidirani aktivisti, hkrati pa seveda mogoče bistveno globje prodrejo v ali pa ki dokumentirajo dejavnost aktivizmov, pa niso, mislim, tako da tle jaz kot institucionalen človek, ja, težko dajem kakšen zelo konkreten odgovor, na žalost, pa birat, ampak ne gre. Torej, lep pozdrav.
Tudi z moje strani, tudi jaz bi se na hitro zahvalila Mestnemu muzeju, vsem povabljicem, sodelujočim in Janu Babniku za zaupanje in usmerjanje. Potem pa mogoče kar da na hitro samo predstavim goste. Zdaj, Andrej Šprah je že prej sodeloval v pogovoru, sem sedla in pač filmski teoretik. Moč ne bi še enkrat predstavljala. Ne? Mi boste povedali, če bo ta mikrofon, ker ga res ne znam držati dober. Potem pa za naslednje dva fotografa, pa mogoče, če lahko prosim za spremljavo s fotografijami. Matjaž Rušt od prvi, smo šla recimo po vrsti. Fotograf, s fotografijo se začel ukvarjati leta 2007, veliko dela fotografije za medije, začel si z Direktom, potem pa za različne medije, med drugim je bil tudi na Kitajskem. Ima različne dokumentarne projekte, osredotočil pa se bomo predvsem na najlepše mesto na svetu, ki je živel kot blog, kot razstava in kot knjiga. Se pač tukaj zdaj rolajo fotografije. Zdaj na hitro bomo najprej pogledali fotografije, pa potem se bomo še po potrebi vračali. Pač kot neke podobe Ljubljane, ki niso tipično neke lepe turistične, ampak dobro, o tem več kasnej. Bom počakala, da gremo malo skozi. Jaz jih je ful, tako da v bistvu... A ja, ok. Lahko pa naslednjo od marca, v bistvu pod najnovejši projekt pa v Clevelandu, Slovenci v Clevelandu. To pa v bistvu še nekako v nastajanju, če sem te prav razumela in še tako, ampak mogoče kot en upogled. A ja, rok sem pa pozabila, kaj nismo šli. Obrnem se bomo tudi na dokumentiranje Roga, ker se mi zdi, da tukaj je neka močna vloga fotografije kot dokument nekega upora, moči institucije, mislim, moči mesta v tem primeru. Veš, to se mi zdi, da tudi se je precej odmevno na to pokrivanje in dokumentiranje. V bistvu je to samo jutranje dogajanje. No? Ostalih stvari niti nisem dal, ker tudi nisem toliko spremljal, če lahko kar tako no, komentiram, da ne bomo potem. In to zdaj, kar gledate, je pa v bistvu, kar delava s Katjo Goljan skupaj. Portretirava uporabnike Roga, oziroma sva jih začela že pred tem, kar ste videli prej, to jutranje dogajanje. In v bistvu se nam je zdelo pomembno, no, da bi nekako naredila portrete teh ljudi, ki tam delujejo, oziroma so mogoče tudi v tistem času bolj delovali, oziroma vse še eno. In je tudi še projekt, ki še ni dokončan in ga moramo tudi še skončati. Pa sem še, če gremo hitro. Kar se pa Clevelanda tiče, pa gleda sam pet fotk, ker tudi sam nisem nič kaj dosti izbiral, ampak sem rekel, sam mečkom pokažem. Gre pa za Slovence oziroma slovensko skupnost, ki živi v Clevelandu v Ameriki. In tukaj v bistvu samo pet fotk, ker, kot sem rekel, ne moram še sam malo premisliti, kaj bom s tem naredil, pa tako naprej, no. Pa kaj napisati. Gremo kar k Bojanu, Bojan Salaj. Po izobrazbi filozof, kar se mi zdi, da se vidi tudi nekak fotografski praksi, ga zelo zaznamuje neko tako razmislek o percepciji podobe. Pa če bi na hitro čez projekte, snapshoti, podobe vojne, medijske prisotnosti vojne, ne, kot neka pač percepcija. Ja, tu sem mislil tega. Tukaj gre za snapshote televizijskega ekrana. Ne? Potem pa tri serije interjerjev, zdaj tukaj so bolj opisni naslovi spovednice. Spet tak nek čist slog in močne podobe spovednice. V naslednji kot neki v interjerjih dve kot prizori moči, neki prostori moči slovenske države. To bo naslednja serija. Pa interjeri tri, spet na videz lepe krajine v maniri impresionizma skoraj, ampak gre za vse neke take pomensko nabite točke narave kot Kočevski rok. Ja, mislim, lahko te kaj malo dopolnim. Pač kraj, ki so označeni z imenom seveda, ne, torej ne gre za neke abstraktne pokrajine, kakor bo že pač, ampak ja, točno to, kraj, ki je označen z imenom, nosi seveda nek določen pomen. Zakaj je bilo to vključeno v to serijo, recimo pa ciklu
ki se je, rekel, vlečil že kakšnih 10 let ali pa se je, no, kak, jaz mislim, da se zaključil s tem. Kljub vsemu se mi zdel primerno, no, zato ker, ja, govorim o nekih, recimo, interjerih, mogoče simbolno, kakorkoli tudi bi lahko že to pojmenoval, no, o nekem razmisleku, no, tako, recimo. Zdaj, v bistvu smo lahko že iz predstavitve videli, da pravzaprav, čeprav je izhodišče pogovora dokumentarna fotografija, pravzaprav ne bi rekel, da gre za nekako osko dokumentarno fotografijo, sploh mogoče pri tvojih obojem projektih. Ampak so vsem to neka vprašanja, ki jih lahko povežemo z vprašanji, s katerimi se sooča tudi dokumentarna fotografija. Pa zdaj, mogoče kot prvo vprašanje sem hotela vršiti na tako zelo splošno vprašanje, pa sem mislila, da ki se pravzaprav zelo veže na dileme dokumentarne fotografije, namreč ta nek odnos med fotografom, fotografiranim in pa gledalcem oziroma publiko. In bi to pustila kar odprto vprašanje, bi kot neko pač izhodiščno misel, kako sami mogoče dojemate te odnose. V bistvu sploh ne razmišljam mogoče toliko o tej zdaj, moji vlogi pa nekem tem mojem odnosu, ker načeloma imam do vseh, se mi zdi, nek podoben odnos oziroma do vseh skušam biti iskren, v bistvu pa predvsem tist, kar me privlači, kar me zanima, tist pač zabeležam. V bistvu ne delam nekih takih spet velikih razlik. Tudi v primeru Roga ni šlo za to, da sem bil kot v preteklosti poslan strani nekega medija, zdaj moraš pa to poslikati, ampak je bil spet nek oseben interes in tako kot pri ostalih stvarih, ki jih zdaj počnem. Če pa pač delaš kot fotograf za časopis, potem pa si spet v neki drugi vlogi. Ne? In potem v tistem primeru sem je pa doskrat nek tak odnos, v bistvu doskrat sem stežaval še v stvari početi, ki so mi bili pač rečene, da jih ne počnem, zato sem tudi nehal to početi in zdaj skušam pač delati tist, kar mene zanima. No. Zato mogoče nekaj, so tudi stvari mogoče toliko različne, no. Ker me veliko stvari zanima. Kakšne so pa recimo dileme pri neki, če rečem, angažirani fotografiji, kjer pa pač ni ljudi, oziroma v primerjavi s tem, kjer so ljudje, recimo, to sem mislila pri tebi, ja. Dva projekta, kjer so, no. Ja. Ja, veš kaj, mislim, me je zanimala nek način pač ta neka neuralgična točka, no, zdi se mi, da pač itak fotografije je vse posod, ne, zdi se mi, to je dejstvo, ne, veliko, preveč fotografije nek način posiljeno in posiljuje, ne, to sem tako že večkrat omenil, ne. In nek način me zanima atraktivna fotografija, saj mislim tako, ne, in to, kot pravim, neka neuralgična točka, ki jo morda razberem iz tega nekega našega vsakdana, predvsem posredovanega preko, seveda jasno, podobe, medijev, ki to producirajo. In poskušam to zapakirati v neko tako relativno, recimo, mogoče na prvi pogled zelo dolgočasno zgodbo, ne, ampak upam, saj zdi se mi tako, no, da po kljubu samo lahko to zbuja neka, ne samo občutenje seveda, ampak neko refleksijo, recimo pri gledalcih, recimo, da je to namenno. S tem, da večina teh stvari, mislim, da to, kar sem počel, no, recimo prav teh projektih, ki so zdaj tukaj predstavljeni, da so na nek način povezani tudi z mojo neko osebno zgodbo, recimo tem intimno, kakorkoli že pač, lahko bi zdaj seveda v detalji govoril, kje, kako, zakaj. Ampak to so zgodbe več ali manj verjetno tudi nas vseh in to je to, ja, mislim, in če kaj pričakujem od publike, je to, da se odzove, recimo, ne. Torej, poskušam biti vsaj do neke mere, recimo, malček provokativno, ne na prvo žogo, ampak poskušam vrš kostno, tako se bom izrazil, ne. Zdaj pa, če kdo to zagrabi, ok, ne, sicer pa, tako gre ljudje tudi, kar sem omimo, recimo, ne. To. Mogoče ja, zdaj, ker si to rekel, da pričakuješ, da se odzove, no, sem se jaz tudi nekaj spomnil še dodatno, no. V primeru tega najlepšega mesta na svetu tudi ni bila, je bila pa njih v bistvu ta želja dati nekaj od sebe, pa nekaj pač pokazati in v bistvu ni bilo nobenih pričakovanj, da se bo kdorkoli na to kaj odzval. Tudi ni bil to razlog, no, ta želja po odzivnosti publike, da je to nastalo, ampak je bila bolj želja po izrazu. Mislim pač po, tako da, ja, mogoče lih obratno, no, nekaj. Se pri tebi sem se pa hotela še navezati na to, ne, kot različne vloge oziroma različni projekti, da
da bi moč omenila še to nek različen ta formalni pristop, ne? Kako je to Ljubljana, najlepše mesto na svetu, zaznamo neka ta snapshot estetika. Medtem pa imaš tudi bolj klasične dokumentarne projekte, bolj črno-bele, z nekim kadriranjem. Ja, tisto je bilo mogoče malo drugače še takrat. Mislim, pač se s časom malo spremeniš, pa ti so te ene stvari mogoče bolj blizu, druge manj. Ne vem, nekako mogoče sem zdaj v takem obdobju, da mi ta estetika bolj dogaja, takrat mi je tista, ampak še vsem imam rad obe. In v tem primeru, v primeru najlepšega mesta na svetu, se je tudi zdela ta najbolj primerna za te zadeve. Pač, ni se mi zdelo smiselno delati Brassai, Pariz po noči kot, mislim, tako estetiko, ne? Ampak je bil to čist neka, v bistvu sploh ni bil noben pomislek, no, kako, kakšno estetiko izgled, ker se je kar sama ponudila, no, nekako. Kaj pa moče še, recimo, kaj spregovorila o tem, kako je ta projekt prehajal med tem, da je bil najprej blog, kako je šlo že vrstni red, knjiga, razstava? Ne, blog, razstava, knjiga, razstava. Mislim, kaj so da moče kakšne razmisleke ob tem prehajanju ali pa kakšne omejitve? Ne, v bistvu blog je bil takrat v tistem momentu neka najbolj praktična rešitev, pa tudi mislim, pač najbolj enostavno je bilo sliko, mislim, fotko pač objaviti na blogu in sistem upravil. In šel naprej in spet. In pol je pa pač s časom to prinesla, da je pač prišlo do razstave in se tudi za to odločila. Ampak nikoli nisva pa, oziroma vedno sva odprta za stvari, pa naj bo to razstava, ne vem, na ulici, na plakatih ali v galeriji, v institucijah, tako ni mi težavno prehajati, pač nimam težav s tem, no, ki se to lahko predstavi. No. Tudi ne nočem se omejevati, zdaj, ja, zdaj pa samo v galerijah ali pa zdaj pa samo izven galerij. Pač čist stvar trenutne, ne vem, odločitve, pa malo premisliš. No. Mislim, ni tako, da bi zdaj imel strogo. Ampak, ko je recimo knjiga, je to nek potem, ne vem, fiksen izdelek, ki stoji in verjetno potem razmisliš, kako bojo te fotke noter razporejene. Ja, seveda je druga dinamika, knjiga, razstava ali pa tudi blog. Blog je mogoče še najbolj, mislim, sigurno najbolj neobremenjen, oziroma mogoče, ja, največ prenese, no. Nekaj mi je bilo zanimivo, ko sem v prebranju intervjujev z vama, torej jaz, ne vem, če sem spoh menja soavtorja. Je Robert Marin še soavtor, ja, mislim, sem jaz. To sem spoh pozabil meniti, yeah. Da ste povdarjali, da vam ne gre to za neko kritiko, recimo, ampak da pravzaprav želita slaviti to neko drugo podobo Ljubljane, da je tudi taka Ljubljana lepa, ne samo te neke turistične podobe. Pa se mi zdi, da s tem naslovom, ki ima vseeno nek ironičen ton, se to zdi kot neka zmes obojega, morda. Niti ne, da slaviva tudi kot lepo Ljubljana, ampak se sva večkrat rekla, ja, da se v bistvu je nek vizualni dnevnik stvari, ki jih pač, se, pač midva počneva, doživljava, kjer sva. Se pa, ja, se pa tudi pohecava, da je Ljubljana lepa, pa se je lepa, ne? Ampak vse to tudi ni bistvo. Pač ja, vizualni zapis oziroma dnevnik najin in skozi mesto. Vse, če, verjetno, če bi živela v Kamniku, bi tudi tam lahko to delala, ampak bi bilo spet drugače, ne? Kle je le ta tudi Jankovičeva mantra zelo priročna za naslov in so se stvari malo tako poklople in ja. Moče bi se vrnila spet malo bolj k temu, ne vem, dokumentarni podobi in tem neki teži. V bistvu bi šla na eno vprašanje, ki ste jo vidva z Janom že prej na nek način načela. Sem hotla tudi malo na ta nek problem poblagolovljenja, ne vem, dokumentarna fotografija, ki na koncu spada na estetsko blago, nekaj, kar se lahko razstavi, lahko proda, kot nekaj, kar se mi zdi, pač se problematizira. In ne vem, kaj je potem ta problem, recimo, pri filmskem dokumentarizmu? No, če je ta blagovna vrednost fotografije mogoče bolj ta, recimo, če gremo čisto na samo prezentacijo, je polje prezentacije pač različno, ampak
recimo temu vendarle še sorodno v tem, da je recimo dostopno javnosti, ne, medtem ko fotografija pa vendarle kot artefakt, ne, v tej končni fazi, če ni v knjigi, če ni razstavi, ampak ne, mislim, ko jo nekdo kupi, ne, je seveda dejansko potem postane lahko tudi del neke zasebne zbirke. Ampak vprašanje vredno te blagovne menjave je vredno ni bilo čisto v tej končni produkciji, ne, ker film kot tak nima tega, ne, ampak konc koncev je vendarle na nek način množični medij, ampak jaz mislim, da je ta množičnost, ne, fotografskosti v dokumentarnem smislu seveda bistvenega pomena, ne, tisto ali pristane bolj v neki zasebni zbirki ali ne, to mislim, da ni ključnega pomena. Ampak v tem samem, bi rekel, v sami vrednosti dokumenta, če hočemo, vsaj na ta način, kot smo ga že problematizirala, z Janom pa jaz le ne vidim bistvene razlike, ne, ker recimo nekaj je bilo zanimivo, kar sta že tle, ne, oba rekla na eni strani, ne, se meni zdi, in kar je tudi, recimo, kar je bilo vsaj meni izjemno pomembno, ko so sprašovali predvsem tiste, ki katerih portretiranci ali pa katerih pač podobe pridejo, tukaj gre za polje pač osebnosti, dopustijo neko izjemno intimo. Ne? In to je bilo tisto, kar si ti tu rekla, ne, vprašanje spoštovanja, ne, do te individualnosti na eni strani, in na drugi strani bo vprašanje, ki je pa vprašanje tega končnega učinka, ne, in se mi zdi izjemno pomembno tisto, kar je pa tukaj, recimo, vsaj polje teorije Jacques Rancière mogoče najlepš povedal, namreč, da ne predvidevaš svojega učinka. Ne. To mislim, da ste oba rekla vsaj na nek način. Seveda si, mislim, delaš stvari, ki ali so konceptualno ali v nekem raziskovalnem polju zate intrigantne in tudi seveda veš, ne, oziroma da je ta angažma izjemno pomemben, ampak ne, ta, vemo, da ta produkcija učinka, ne, se mi zdi, je tisto, kar ta intencionalnost, ne, ki je pripeljala konec koncev do te zasičenosti, kateri bom govoril, ne, da pač enostavno, kako čim bolj šokirati, kako čim bolj zdrmati, kako čim bolj biti, čim bolj intenziven, ne, in tukaj je ta preustaven učink. Ne. Tukaj pa mislim, da ima opravka z dvema sicer različnima avtorjama, za katerega benga je vprašanje dokumentarnosti, ne, še lahko so problematizira, ki pa, ne, če kaj ne predvideva ta svojega učinka. Ne. In to se mi zdi tukaj. In tukaj ta linija, ne, do filma je zelo blizna. A vkljub sem, lej, sam tako, če ja, sem mogoče malo mi vrde, recimo, ok, pač omenil si film že prej, pa da je mogoče malo, ne, recimo, pet, to celo zgodbo, ne, sve fotografije, neka statična podoba, recimo, temu tako, kaj pa slepo polje v fotografiji, ne, obstaja, recimo, da mene zdaj pač malček leče v neko smer, mislim, a veš, tega razmislike, ne, torej, govorimo se o fotografiji, ko se pojavlja, kaj povzrošča s to svojo pojavnost, tako naprej, v kakšnem kontekstu jo, recimo, razstavljamo, postavljamo v neka družbena razmerja in tako naprej, ne. Veš, mislim, me je to zanima, no, recimo, sve predstavljamo bzeno meri in tako naprej, slepo polje, vemo, kaj v filmu je, ampak ali postaja tudi v fotografiji, čisto vprašanje, jaz mislim, da ja. Seveda je malo najprej upravka za to fizično prisotnost v neke fotografije ali pa tudi, ne, recimo, preko, ne, interneta, skratka s fotografijo kot tako, ampak ja, prav ta postavitev kontekst oziroma koncept, ki stoji za tem, jaz mislim, da je to recimo to tako imenovano, ok, preneseno, recimo zdaj v mediji fotografije, slepo polje. In recimo, da je to moment, ki mene zanima. No. A veš, vse ne vem, koliko se je to res v tej najbolj hardcore, recimo, teoriji fotografije pojavljalo, nekaj pač brzka, pa tako naprej. Ampak ja, to me zanima. Ne. A veš, ta moment, da lahko pač seveda ena in ista stvar postavljamo na različne konce, se bom tako zelo preprosto izrazil, ne, in posloče popolnoma drugačne učinke, recimo. Ali pa apropriacija kot taka, recimo. To se mi zdi zelo zanimivo, recimo. Ne. Veš, tako, da nekam osebnem izrazu, mislim, če skolno, če zdaj malček preskočim, ne, jaz sploh ne razmišljam, recimo, zdi se mi fotografija medij, ki pravzaprav tega sploh ne potrebuje. Mogoče ga je potrebovala na začetku, ali pa tam nekje v 20-ih, mislim, v 20-ih, ja, začetek 20. stoletja, ne,
to da se mi zdi popolnoma nerelevantno govoriti o tem, ne. Veš, taj pa prepoznavam po tem. Mislim, zdi se mi prav to moment, ne, da je treba pobegnuti od tega strana, veš, mislim, ta moment, če se to da, recimo, ne. Tukaj se mi zdi, ne, govorili smo pač na samem začetku, ali pa samo menil bi tako, ne, neka alternativna, alternativne smeri ali pa možnosti, recimo, neke fotografije danes, kaj to. Jaz mislim, da je prav to, to, ne. Pobegnuti od tega, ne. Recimo, in vzpostaviti neka, neka razmerja, ne, s to neko svojo pojavnostjo oziroma s pojavnostjo podobe, ki jo produciraš, ki lahko sprožijo neko disperzivnost, refleksij in tako naprej. Če lahko, evo, samo toliko malo. Tako. Okay. Zdaj pa, kako pa kje, pa, mislim, kje najdeš, recimo, motiv oziroma iz česa potem tudi, kot se sam črpaš, ne, se pravi, reflektiraš vse to, to je pa jasna stvar posameznika, ne. Jaz bi se pa še malo še nazaj, ne, na to spoštovanje, ki sem ga jaz imela, pa potem tudi vi. Pa bi sem se v bistvu hotela še precej kot eno izhodiščno točko debate, sem tudi hotela dati prvo snapshote. In se mi zdi, da tudi nek razmislek, kako je podoba posredovana, kako dojemamo zdaj te vojne podobe. Pa sem mislila, če bi moče lahko vse en dal še malo fotografije, da ne strmi mogli v to, pa da bi snapshote še dal, kot pač nekaj, kar sem izdela neka taka ključna. To je neka serija, ki se je začela tam v poznih 80-ih, ne, v bistvu, ampak potem končno enkrat, no, mislim, pa tudi ugledala svet, prvič tam nekje v začetku 90-ih, predvsem z izbruhom te naše žalostne jugoslovanske vojne, ki bo to res eksplicitno izraženo. Ampak osnovno razmišljanje je bilo prav o tem, no, da pač podobe preko nekega ekrana, mislim, ekran kot paradigma, bom rekel, ne, ki se je pojavil v teh letih, sploh televizijski ekran, s to svojo pikselizacijo, takšno, kakršno je bila pač na tistih še starih katodnih, recimo, televiziji, televizorjo, to se mi zdi blazno zanimivo, ne, in kot pravim, mislim, to se mi zdi neka, ja, tako paradigmatska podoba, ki se pojavila v nekem našem svetu, kot je bilo že prej rečeno, ali je to zdaj realnost, ali je dejanskost, ali v tem bilo, da bi tega preskočimo to, ampak vse prisotnost pa na vsak način, ne. In se mi zdi zelo preprosto, mislim, ta izraz je potem kasneje, res kasneje uporabila Susan Sontag v tem obdobju, ne, v svojem naslednjaču v dnevni sobi, jaz sem o tem govoril takrat, v 90-ih, ker sem fotografiral, recimo, dokumentiral, dobesedno, to sem tako prenoval, da dokumentiram, to morijo našo, s katero smo bili več ali manj, mislim, nekateri bolj, nekateri manj upleteni, tudi, ne, mi, naša generacija, kot skoncu smo imeli frende po celi jugi in tako naprej. Torej, nisem hodil na bojišče, ampak se mi zdel najbolj primerno v tistem trenutku, da to naredim doma, v, kot pravim, v dobi svoje dnevne sobe. In pa pač, ja, poskušam to plasirati, recimo, v javnost na nek način, ker se mi zdel, da to je mogoče edini pravi moment, kako sploh reflektirati tisto stanje. Itak, ljudje so prihajali iz, ne vem, vse posod iz celega sveta, recimo v Ljubljani je bila neka postojanka, ker je bila Slovenija takrat še relativno že relativno varna, torej bombe ne so padele. In spomnil se nekega prostora, pa zdaj niti ne bom v prostoru pa v imenih, to bo škoda, da ne koga slučajno, pa ni to na mene, da bi jo žalo, ampak v nekem trenutku se je pojavila kar velika razstava ena za drugo v nekem prostoru tukaj v Ljubljani, kjer so ljudje kazali svoje dosežke iz bojnih polj. Jaz vem, da je to pomembno, da je to potrebno. Ne. Ampak krati pa ob vsem tem ni bilo neke refleksije, to hočem reči. Ne. In ljudje so tudi iz tega kovali dobičke in to velike dobičke, recimo. Ne. Tako da vse to, ne, mislim, te neke tvorice so se dosti sprevrli v neke žure. Ne. Tako da, mislim, v tem trenutku, mislim, pač človek se potem vpraša, ne. Marsikaj lahko, ne. Tako da, to bi moj odgovor na to. Torej, veš, mediji na nek način pravzaprav sploh ni reflektiral samega sebe, oziroma kaj to sploh pravzaprav je. Ne. Sej, kmalo, ne, mislim, da zdaj ni več tega, mislim, da ta način saj preko TV-ja, zdaj imamo seveda druge možnosti. Kratka, gre za moment, se verjetno poznate, ko je razdelil fotoaparate pač ljudem tam nekje daleč, ne, zato, da so potem s temi fotoaparati lahko, recimo, fotografira potencialne svoje rablje. In kaj se mi zdi tukaj res super, ne, on je to naredil verjetno, bolj nevedoč, mislim, nam rekel nezavedno, bolj nevedoč, mislim, upajoč, kaj se bo pravzaprav to zgodilo, ne, do teh nekih napadov, seksualnih, kakorkoli že posilstev, je, bom rekel, ni prihajalo več, oziroma so padali nek minimum, ne, ampak ta moment, ne, se mi zdi blazno zanimivo, namreč, več čas govorimo o času fotografije, ne, mislim, čas je ena taka blazna kategorija v mediju fotografije, ne, govorimo o času v ekspoziciji, torej tisti čas, tista stotinka, ne, bo odločilna, kakršnokoli že pač, ali pa govorimo o spominu, vedno, ko pogledamo na fotografijo, jasno se dotaknemo spomina, torej zopet govorimo o času, v nekem preteklem času, ne, ampak ta človek je pa naredil, ne,
to ne mislim, da je pravzaprav, ne bi rekel, prejuduciral, ampak vsaj nekje v perspektivi, bom rekel, zamenil to, nek tak switch, ne, je naredil, da pač dejanja, ki bi se morda lahko zgodila, se pravzaprav ne bojo. Ne. In to v nekem smislu nekega aktivizma oziroma angažiranosti, pravim, bolj nevedoč, mislim, da več upajoč, kakorkoli že pač, ne, ampak se šlo v neko smer. Ne. Tako zelo zanimivo, recimo. Prav v dokumentarizmu, to se mi zdi blazno zanimivo. Ne. Torej, dokumentirati svoje potencialno, svojega potencialnega rablja, recimo, ne, v neki, recimo, evo, perspektivi prihodnosti. Ne. In se potem pravzaprav to sploh ne zgodi. Ne. Mogoče to je točka za razmislek. Ne, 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 podobno sem tle, se mi zdi, da ta moment se navizuje na to temeljno, recimo, vizijo ne postkolonializma, ampak dekolonizacije. Skratka, ne, da jaz pripovedujem tvojo zgodbo, ne, kaj jo poznam, ker sem ta mastermind, ne, ampak jaz ti dam sredstva, da boš ti svojo zgodbo lahko izrazil. Ne, to zapravi sredstva, v tem primeru fotoaparat. Ne. V tem konkretnem primeru seveda gre še za obrambno sredstvo, ampak hkrati je pa seveda to sredstvo, s katerim lahko nekdo potem pove svojo zgodbo, ne, mislim, zgodbo, pač svojo podobo ali karkoli. Ne. In tle gre za obe dejanje. Ne. In te momenti, ko se ta preskok iz tega, kdo pove zgodbo, ne, konc konca tudi v teh razmerih emancipatornih politik, ne, se mi zdi ključna. Ne. Ne bom jaz tebe fotko, le, tle imaš fotko, mislim, tle imaš aparat. Tle imaš orožje. Orožje in, ja. S katerim sem še branil. Ja. Ne pa zdaj to, ja, se vemo, ne, fotkar pa pol poslet, ne, pred, ne vem, 30 leti, vemo, kaj se je dogajalo. Ampak je imel point, recimo, tudi v vjetnamski vojni, vemo, kako je fotografija spremenila tok vjetnamske vojne. To piše celo v učbenikih fotografskih, recimo. Kot zanimivost, ne, torej tudi ta dokumentar, zato sem to poudaril, ne, to se mi zdi zanimivo, ne. Ja, ne, ker fotografija vedno nosi ta emblem ali pa, recimo, to jedro dokumentarnosti v sebi. Mi od tega ne moramo. Konc konca sem jaz zaposlen kot fotograf dokumentarist, da vam povem, v Narodni galeriji, torej delam za institucijo, delam za državni arhiv. Veste, kaj arhiv pomeni? Arhiv je res... Se bo zdaj zadržal. Sem to, ne. To je res pomembna stvar. Ne. Ni šale z arhivom, verjemite. Pa še potem hotla sem se pa moči navezati še, če bi lahko spregovorili pa še malo o prostorih moči. Nekako moče tudi v tem kontekstu, kot upodabljanje nečesa, kar je kaj, se tu odloča oziroma ne, si, mislim, da zapišeš, da se pravzaprav niti ne odloča več to. Ja, ja. Ali to celo spet. Ne, veš kaj, to sem se včeraj malo pogovarjal, kako se je pogovarjal, namreč to je potem ta zadnji projekt interjera, no, ki se je zgodil pred 2 leti v Narodni galeriji, se mi zdi, da nekako, da je to zakrožilo to neko razmišljanje, pa ne vem, če sem še kaj dosti vračal. Zdaj nekje, pač drugje, recimo. Ampak, ja, ne, mislim, da na ta način, no, kot smo razumeli oblast, recimo temu tako, ne, ki je sicer velika beseda, bi se dal ogromno, ne, seveda govoriti. Jaz mislim, da pač dejansko živimo zdaj pač v nekem drugem času, oziroma da ta neka razsvetljenska logika oblasti, ne, ki se je vzpostavila zadnjih 200, še nekaj več kot 200 let, recimo, ne, nekak, da se je izpela, da ni uspela v tej svoji osnovni nameri, v bistvu v teh treh parolah, ne, glede te fraternite, liberte, pa da ne bom šel predaleč in preširoko. Ja, zdi se mi, da smo v nekem trenutku, ko oblast dejansko se nam izmika tudi glede refleksije, recimo. No, morda smo jo tam v 70-ih še lahko zagrabili, pa smo bili tudi sposobni, mislim, govorim, pač smo, ne, kot civilizacija, recimo, ne, se upreti vsaj na vides, ne. Morda je pa to neka iluzija, ne vem, neka revolucija, ampak tako, pa če drugače vidim. Zdaj se mi pomembno, zakaj pa to v fotografijo sploh vnes, recimo, ne. Se da, recimo, jaz mislim, da obstaja nek suspens v pogledu na te prazne prostore. Pa smo spet pri tem nekem momentu, recimo, vsaj poskusa neke angažiranosti, recimo, ne? Mene kot avtorja, recimo, ne. A veš, na ta način, pri nekem pravim proti, konkretno zdaj zadnjem projektu, recimo, ne, v Narodni galeriji to podarja zato, ker pač je kar pomenljiv prostor, no, če se je to zgodilo ravno tam, ne, in mislim, da je prav, da se je ravno tam zgodilo, se mi zdelo zanimivo to, no, da pač nek, pač, da, ok, inštalacijski, mislim, nek poseben način, recimo, postavim neke osnovne institucije, neki nas sres temeljno določajo, kljub samo, pa pravzaprav ne vemo, kako, no. Tako,
mogoče postavitev pokazali. Ampak to je bilo slučajno, ko sem fotko postavitev, se mi ta prizor zdi tudi krasen. To je slučajno zdaj, no, sem to pokazali. V tej postavitvi, v nek prostor, rekel, institucije, ki samo po sebi, kot je bilo že rečeno, hrani neko kulturno dediščino in je s to svojo prisotnostjo oziroma institucionalnostjo jasno garant nečesa, če mu rečemo državnost, blablabla, in se tako naprej. Se mi zdi dobro, recimo tukaj postaviti nekaj, kar spet, kot rečeno na prvi pogled, morda nič posebnega, pa mislim, da je kar provokativno. No. Je pa, ja, postaviti, mislim, da te je bilo zdaj blazno, bi odgovoril. Ja. Veš, ta suspens, no, v bistvu je tudi ta naša nemoč, recimo, v vsem tem. No. Veš, upam, no, da to nekak prebudi, no, saj občutek, ali pa želja potem, da bi se ne samo neko zavlekli v ti svoj kot, pa podlegi te osnovni neki spektakljski vsakodnevni rutini, recimo, temu tako. No. A veš, sej, mogoče bi to povedal, no, da sem najprej, ne, prvi projekt, ali prvi cikl interjerov se je dotikal spovednic, ne, ker pač, ok, je tudi neka intimna zgodba, pa ne bi šel predalač spet, ampak, ja, se mi zdi dobro, no, mislim, tako zanimivo, ne, čisto tipološko razdelati pač nek objekt znotraj neke arhitekture, mislim, neko arhitekturo znotraj arhitekture, ki samo po sebi deluje prazno, ampak krati po sebi nosi in moč in, bom rekel, neko, ja, prav zgodovino nekih dialogov, intimnih odnosov, prevlado, vse to potem pravzaprav nišče ne spregovori. No. Mislim, zopet nek suspens v nekem praznim prostorom. No. Jaz mislim, da to je ravno ta podoba, ne, recimo, če smo čist prostorih oblasti oziroma oblasti, interjeri, se mi zdi tle izjemno močno odpira protopoli refleksije. Ne. Mislim, prvič, seveda, vso zgodovinsko težo, ki jo nosi v kontekstu splošnem, zgodovinsko težo, ki jo nosi za, recimo, samo konstitucijo države, recimo Slovenije kot take, ne. In seveda tisto, kar je ključnega pomena, ne, da so prazni, ne. To se pravi, da je seveda dejansko tisto, kar se dogaja v naši imaginaciji, v razmerju do samega prostora, ki ga lahko napolnimo s katerokoli lastno, bi rekel, refleksivno situacijo. Ne. Bodi si namišljeno, bodi si realno iz neke izkušnje. Ne. Tako da izjemno močno to refleksivno. Ampak okay, to sem jaz, pa se s tem prepoznali. Ne obdelam, kakorkoli pač, ne. Sem, ni bistveno. No, pač neki portreti, ki so nastali, 94 do 96 so nastali v tej maniri, mislim, kar je bistveno, tukaj je ta barna skala, skratka šlo mi za to, da bi dobil avtentičnost baru. V tistem obdobju, bom prvo zelo strn, pa skrajšal to, ne. Sem delal groharja, vsi vemo, kdo je grohar in kaj je grohar, kaj pomeni, ne. Za vse nas, in sem to isto barno skalo uporabljal tudi pri fotografiranju groharjevih del, kot dokaz avtentičnosti baru oziroma zato, tako če ni bilo seveda digitalizacije na te ravni kot danes, zato da smo se lahko potem v tiskarni, pri tiskarju nekak, bom rekel, usmerjali v pravilnost reprodukcije, no, kar se mi zdi zelo pomembno. Pa tudi ta lok, no, torej, groharje sem omenil nek trenutek, ko je nastal sejalec, veste kdaj, približno, torej v nekem trenutku, ko je bilo slovenstvo še bolj tam v nekem utopičnem oblaku, kakorkoli že pač, ne, potem nekih 90 let kasneje se pa zgodi ta neka država in tako naprej. In se zgodi to, če bi mogoče rekel, lahko spet, ja, dejansko se realno, kakorkoli že pač, ne. In seveda čistega slovenstva ni, to ne obstaja, ne, mislim, to je pač neka iluzija, med nami so neko črni, rdeči, kakršnikoli že pač po barvi kože različnih nacionalnosti in tako dalje, bla, bla, bla. No in se mi zdeli to fajn, no, pač da neki element, ki sem ga uporabljal, v razmerju do konstitucije nekega temeljnega slovenskega mita potem uporabim tudi iz nekih prejšnjih časov, ne, da jih uporabim v nekem realnem času, v realnem prostoru, na ljudeh, ne, torej res na teh tvorcih, te tako veliko opevane, recimo, državotvornosti. Ja, jaz pa mislim, da pač če imaš, mislim, če imaš razlog za to, da razstavaš v galeriji, če pač delo spada tja, pa ga razstavaš tam, če pač paše v stanovanje, ga pač tam, če to podpira samo delo. Jaz mislim, da pač, mislim, to je nekako moje mišljenje in ne vidim težav, ali je to pač Narodna galerija, če pač dela paše tja, ok, če pa ne, pa pač ne. Mislim, to je edino merilo, no, oziroma pač
Super, super. A lahko sem še nekaj dodam? No, jaz sem jo tudi razstavil že doma, recimo, tako. Pač neko intimno zadevo, pa nič posebenega. Nekomu se je zdelo fajn, nekomu brez veze, kakorkoli. Neko garanje je bilo tako. Ampak se mi zdelo res primerno samo tam pokazati, samo v eni priložnosti. Prišlo kar nekaj ljudi. Ne. Neki stvari pa sploh še nisem pokazal, mogoče samo desetim, ker so, ne vem, take, da jih pokažem, sem pa kaj na dve leti komu, recimo. Zmenjeno vprašanje v zvezi z serialnostjo, je sploh možno razmišljati o vašem poslu oziroma ustvarjanju onkraj koncepta serije? Veš, tako da tudi sproto, ta razmišlja o nekih serijah, le, časih kaj narediš, ne, tako pa kar obtiči, pa čaka na svoj trenutek, bom tako rekel temu. Ne. Tako da jaz recimo mislim, da nisem obremenjen, mogoče je to bolj sistem, veš, sistem, da je obremenjen. Aha, zdaj imaš pa že toliko tega, to je pa zdaj že čas, zdaj pa to malo pokazati. Sorry, res ne mislim, že tako pač, ne, si vezan na nekoga, na neko galerijo, recimo, veš, pa pozna, ve, kaj delaš, ne, pa se potem s časima nekaj nabere, ne. Tako da mogoče je to bolj sistem, ne, ki te potem, veš, ukaluplja na ta način. Ja, je, tako, zdaj pa to je že serija, zdaj pa dajmo, ne, veš, ne. Recimo, mogoče bi tako bilo zanimivo razmišljati, ampak moment to, kar si izpostavila, ja, se mi zdi blazno zanimivo, neke stvari zdaj postavil, ki so nastajale v različnih obdobjih, pa se seveda malo neko nit, ne, ampak prav na ta način pa še niso bile postavljene, pa se mi zdeli zanimivo, zakaj ne. Ja, to se strinja z Bonom, kaj rekel, pač verjetno je tudi sistem tak, ali pa trg, ali pa ne. Način ta razmišljena, da nekaj mora biti za neki seriji, sam verjetno se da, ne. Na Facebooku imamo za ogromno enih raznih profilov, ki pravzaprav generično iščejo fotografije na internetu in iz tega delajo nek ready-made, nov koncept in tako naprej. Sploh še je potreba potem in to, kar je zdaj Helenka lepo izpostavila, je potem sploh tudi potreba potem, da nekdo to serijo dela. Ne? Lahko je nek generator, ki po tagih in tako naprej skupaj daje, ne vem, mucke v vodi in tako naprej in potem imaš zopet nek nov koncept in na novo zastavljeno branje fotografije, ki je mogoče bilo čisto drugače, z drugim namenom posneto. Ne? Se, jaz mislim, da se stvari gibljajo v tej smeri. No. Tudi John Tech, recimo s tem svojim zadnjim prispevkom, jaz sicer tega še nisem prebral. No. Verjetno je to ta članek, ki prvič v slovenščini žal. Veš, govori o neki, če sem prav razumel, prav to, nekem generiranju v bistvu, ne, veš, podatkov, ne, sploh ne govorimo več o fotografiji, to, kar ti zdaj izpostavljaš, ne, ki se pač ja, generira preko, ne vem, raznih serverjev na tak in tak način. Torej, ja, veš, že sam program, ki vstavlja server, določa tisto, kar pravzaprav sploh pride v javnost, verjetno, preko vseh teh, ne vem, Flickrjev, Facebookov, pa ne vem, kaj še česa vse. Zato, da v tem konkretnem primeru, da na koncu tisto, kar pride, vam sploh ni podoba, ne? Ampak podatki. Ne? To je ta skrajna, bom rekel, instanca potem. Skrajna konsekvencija tega je to, da pristanemo samo na podatke. Še, ja, ampak to je nadaljevanje te tradicije uporabne fotografije, v nekaj fotografiji, ki je pač primarna funkcija podatek. Ne? Zdaj, če govorimo o fotografiji v nekem družbenem pojavu, ki ima pravzaprav tudi neko umetniško ambicijo, recimo, ne? Pa vse na področju fotografije je tehnika lepo povedala, ne? Z digitalno tehnologijo je fotografija postala sterilna v svoji popolnosti. Ne? In so se zato razvile Instagram, stari procesi prihajajo nazaj, napake so pravzaprav tisto, ki jih potrebujemo. In ravno s tem, ko jih tehnično, sterilno, samo z intelektom obdelamo, da pravzaprav zgubimo njihovo moč. Ja, mislim, to je relevantno. Ne? Veš, zdaj, sama ta ločnica med recimo tako imenovano klasično analogno fotografijo in pa danes novimi tehnologijami, ne, recimo okay, digitalno in tako naprej, mislim, je pomembno v nekem smislu, ampak kljub vsemu gre za podobotvorje, ne, jasno, ne, ki se pa, ne vem, izteka v nekaj, ne, veš, ne vemo kaj, ne, v perspektivi to. Če mi si ti pač vprašal, oziroma sem dal primer človeka, ki se ga zdaj ne spomnim po imenu. Ja, ampak veš, ta to kako se zgenerira je podobje, ne, to se mi zdi res, ja, div je totalno. Zakaj pol fotkaš, ne, se to osnovno, ne, mislim, pač, a veš, jaz mislim, da smo segli pač nekateri, ki še vedno poskušamo vsaj malo subvertirati, no, a veš, to usiljeno, bom rekel, ta silen način konzumacije, no, podobe, recimo. A so to prevelike besede, kaj jaz ne vem, ne mislim.